po mojem nas tudi to zanima, no, katerega dela obtožnice niste razumeli. Ste jo poslušali? Jaz sem jo. Tožilec je prebral nemodificiran predlog obtožnice, se pravi tistega, ki ga je tožilka Hrastarjeva popravila že lansko leto. Ne vemo zdaj, kaj tukaj velja. Rekel je, da avstrijska obtožnica govori o Sloveniji, Avstriji, Finski in da so zato uporabili termin na neugotovljenem kraju. Slovenija in Avstrija sta na ugotovljenem kraju. Sodnica to ocenjuje kot zavlačevanje postopka. Kako to komentirate? Poglejte, kdaj se je ta afera začela in poglejte, kdaj je bil sklican prvi narok. Šele takrat, ko je bilo jasno, da bo v Sloveniji prečasno volitev. Ampak dejansko tudi tožilec sam je priznal, da glede na njegovo obtožnico ni nujno, da mora biti zadeva ustno povedana, niti pisno podana. Dovolj je, da obstaja neke okoliščine, ki ne bi potrebovale ta sum, ne? Mislim. Ja, to je grozljivo. Tožilec je danes zagovarjal miselni delikt. To smo poznali v Sloveniji do leta 1990. Se pravi, se vračamo nazaj? Cel ta proces je vračanje nazaj. Kaj pa po vašem vse ta korespondenca, ki dokazuje, da neka dogovarjena se vendarle bila, neke številke so se omenjale, provizija z te strani, z one strani. Odkot se to? Meni modificiran obtožni predlog očita, da sem prejel obljubo nagrade. Kakšne nagrade? Na nedoločenem kraju, nedoločenem času. Ja, procentov, o tem smo že razpravili, ampak obljubo nagrade, kaj je ta nagrada? Je to obisk pri Božičku, je to, ne vem, 50 milijonov evrov, o čem je govoril gospod Cvikl. Tožilec je danes dejal, da ni potrebno bolj natančno pojasnevati, ker bi to zameglilo obtožne predloge. Vsak je obtožen bi rad vedel in da je to popolnoma normalno, če vse je povedal. Kje sem jaz sprejel to obljubo nagrade? Kdo mi je to ponudil? Kdaj je to bilo in zakaj je šlo? Jaz sem upal, da bom danes slišal, kaj so mi obljubili. Tudi tega nisem znal povedati. Hvala.